Hej, hej, evo nas nazaj z novimi vajami, da bomo tole leto res zaključili v stilu. In seveda tudi v svoji najboljši formi, pa čeprav vadimo kar sami doma. Z Anžetom smo ponovno pripravila vsak po 10 vaj. Tukaj bomo naredili malenkost lažje vaje, na Anžetovem videu pa se boste malenkost bolj prepotili, saj bo pokazal težje. Tako da vsi, ki mislite, da boste temu kos, skočite na njegov video, ki je na povezavi spodaj. Ostali pa ste več kot dobrodošli, da se mi pridružite in skupaj malo pomigamo. Če boste kadarkoli med videom želeli spiti požirek vode ali pa se samo malo nadihati, pritisnite na pauzo in nadaljujte z vajami, takoj ko boste pripravljeni. No, pa začnimo! Thank you.
Ma prav super ste, tole je bilo več kot odlično. Dejte lajka tale video ali pa če mi spodaj pustite kakšen komentar, če ste uživali vsaj pol tok kot jaz. Tule vas čaka še več vadbe. Da boste vedno z vsem na tekočem, pa se subscribeajte tule. Drugače se pa lepo imejte, želim vam aktiven preostanek leta in da bomo tudi v naslednjem letu skupaj športali, ker tokrat zmoremo.